Podaja in spet zabršal križar in podaja in šutira Đorđić iz zadena in zadeva nekak no ej nekak tako bolj kot ne se pringa to mi deli a to je ti smo dve minute tu sam se tu sudja čak se si pringa sploh nije. Fajn, res. Tu je sicer, ne, podaj, to, in 0 trpet in da ugodim to! To sva. To bi. No, se mi zdaj, da me kliče. Kaj si tu vrgo? Da. Lepo, kaj se ospredo stela? Stela. Tule je grozno. Ok, no, jaz da opisam. Znači, gremo naprej. Dobro.
Imam pojma za koja sam zapravo bi skočito, a pak... ono je kako, žvel, bi rekao. Oooo, tu se ih ubija, ja. Zemači se že, če ne vidiš, ti konci smo. To mi dej, dej, no, rabo ti, rabo za dan gol, rabo dan gol. Nima še slova. Zmago. Tako da, hvala, ker ste gledali in se vidimo naslednjič. Adijo.